Dobro jutro. No, auto? Ko je pa to tukaj? Pismo! Ko je pa to za eno pismo? Pošilja vam darilo, vem, da denar ne more nadomestiti človeka, ampak upamo, da vam bo vse malo pomagalo. Tukaj je Ford, letnik 93, njegova trenutna vrednost je okrog 20 000. Srečno s kmetovanjem, občina Erlengrad. O, kako prijazno od njih! In dobili smo avto, okej. Saj nekaj, da nam bo lahko pomagali na kmetiji, ne? Ni Miki, ampak avto nam bo pomagal na kmetiji, torej... Te tele jajce bom jaz zdajle gor pelil. I bom po moje kar... Oh, kako pa to? Ja, aha, Aljo je tukaj, Aljo! Pozdravljen! Dobar dan! Kaj zdaj, kaj te je prineslo? Te je mogoče kaj premislil glede vaše kmetije. Jaz res ne bi rad prodal kmetije, no. Lejte, prodajte, pa pejte kam drgam. Tole ne bo šlo. To je moje mnenje. Veste, kako pa če... odvetniki. Tudi prej smo že na noge postavili. Verjam, verjam, vse. Vse imate velika spominov. Bi verjel tudi jaz. Ko... A res bi bilo najboljše, da bi jo prodal? Res. Pejte kam na svoje, na kakšno manjšo, pa začnite, mogoče znova. Vi bi mi lahko pol dokumente zrihtali, ne? Za nakup posledstva. Ja, ja, lahko. No, pol pa se oglasim pol v mesto. Dobro. Jaz bom tole prodal, pa bomo skupaj določila en prostor. Dobro, dobro, zamenjamo. V redu. Če dobimo v moj pisarni. Velja. Bomo poslal na SMS lokacijo. V redu. Dobar. Lep dan še naprej. Enako. Tiste jajce tam naprodajte. Priporočam. Aha, okej, v redu. Lep dan. Adio. Adio. O, ne morem verjeti, da se bo res to naredil. Kmetija. Neč, okej. Avto zdaj, če smo ga že dobili, ga ne bomo prodali, ne? Prekolca. Header. Kultivator. 32 jurjev, zdaj kaj nam je še ostalo posest. V bistvu tole še dol, ta prvi iz posestvi. Tole bom videl, če bom še lahko prodal, no, ampak kolikor bom pač dobil za to, tule imamo še toto hrano. Kokoši. Pa tale silos, to je pa v bistvu pol vse, kar smo imeli mi od posestva. Da lahko prodamo. Pa pa ostane samo še tole. In uradno nimamo nič več. 407 000, ja, pa prej smo imeli še 19, točno tako, ko je skalkuliral. Torej, jaz bom zdaj tole probal pelat prodat. Kam bom lahko vse to prodal, bomo videli. Tak da, tule not, semena, zdaj, če bomo lahko vse to prodal, vprašanje. Semena bi mogoč znal obdržati, tamle grem še po hrano za kure. Ne morem verjeti, da se to res dogaja. Da smo res na tati točki, ko si nikoli nisem mislil, da bomo prišli do nje. Nič. Gremo. Adio kmetija. Adio zavedno. Čas je za nov začetek, tako se rekli, da bo najboljši. Pač tudi, če cena ni najboljša, jaz bom šel prodati tole zdaj. Žito bom mende lahko prodal, pa jajca, semen pa tega ne, bo pa šlo zre mene na kmetijo. Avto bom obdržal, ker je eden mojih, bo ostal ta spomin na Mikija. Tak da, ne vem, res ne vem, kam bom prišel. Torej, tule ima Aljo, aha, evo ga, temle ga že vidim. Na klopci se vam zmenilo vse. Pozdravljen,
Dobar dan. Lepo, da ste prišli. Ja, prodal sem zdaj, ne vem, če vete, budget, torej pač to, kar imam, je 409.000 evrov. Zdaj, ne vem niti kam ne grem, no. Za bajto si lahko kam mod postavim. Za vas, imam za vas neko lokacijo. A ja? Če bi šli mogoče lahko z mano, pa bi si to ogledali skup. Ja, ni problema, ni problema, ni problema. Dobro, dobro, pa pete kar v avto. Okej, okej. Ja, sem, to je pa tovarna. Na tovarne se pa jaz ne spoznam tujk. Vse je vzadi, tam legune drvesa, ki vidite, je vaše. Je za tovarno. Aha, a ti si je posest, ko ste mi jo pač mislil pokazati. Predlagal, ja. Okej. Kaj je, na prodaj slučajn? Je. O, to je super. Torej, to kot... Kot travniki pa drevje, ali pole tudi zrn? Pole drevje se da še posekati, tale posešt je lahko vaša, parcela 20. Kaj bi pa pršil to? Približno 137 jurjev. O, to ni tujk velik, pa bi mi še dosta sal, da bi lahko lepo nekaj še za mehanizacijo dal. Pa še računite, da te drevesa lahko posekate, pa imate še od tega nekaj, vende. Ja, pa pol moram računati, če za stavbe bi nekaj prišli pa vse to. Ja, ja. Meni iskreno je posest zelo všeč. Še bliz imate mesto, tako da. Ja, vidim, mesto je bliz si za prodajati. Imate vi kakve papirje, bi lahko jaz to kar podpisal, bi kar kupil? Imamo to bolj v pisarni. Okej, pa gremo nazaj do vas. Lahko. No, papiri so vaši, parcela tudi, številka 20. Je vse poplačen. Tak da, to je to od papirologije, to je zdaj moje. Jaz si lahko grem gor urediti pač stavbe, karkoli. Vse. Vse imam papirje, tudi gradbeno dovoljenje, vse? Vse. Vse. Imate vmes med dokumenti. Super, najlepša vam hvala. No. Ni problem, sem pa želim veliko sreče, uspeha. Ja, hvala. Vsej se še čujemo, kaj glede vsega tega. Da, definitivno. Ko pa glede tizga, ko so mi ukradili, mislite, da če najdemo krivca, bi se še lahko kak dodatek dubil, da bi kako krazen plačal. Ja, zakteri so prodani, a ne, zdaj ne vem, kjer bi lahko mi te dokaze najdel. Če kakšni prstni vtisi, sam zavzde že konc. Ne, če bi se dal najediti ki ukraden traktor, ne, ker tist, kar je pač bilo ukradenega tizga, jaz nisem mogel prodati. Ker pač ni več moje lastne. Pa bi se še dalje, sem bi mogel kar veliko preiskav narediti. No, sej se še slišimo glede tega. Jaz sem bolj odvetnik, nisem inšpektor pa. V redu. No, hvala ti za vse, Aljo. Pa se čujemo še hvala. Jaz grem pa zdaj si kmetijo urediti. Adio! Kavica, pa svidanje. Ej, to je nek nov začetek. Nova stran na naši knjigi. Avto imamo, pol ga bom dal, registracijo mu bom zamejil. Zato, da bo... Miki, zato da bo imel še dodatni spomin na Mikija. Nisem hotel glih kmetije prodati res, ne, ampak... Če je res bilo to najboljš, pol... Upam, da bomo zdaj uspešni v tem, no. Zdaj, tule sem se zmenil, tule sem zrihtil. Imamo tist osnovno neki strehe nad glavo, zaenkrat nimamo, ker... Tale drev je nam malo na podhod, ga je treba čim prej stran spraviti. Bajtico imamo. Imamo cesto lepo do sem pripeljano. Pole bo v bistvu hmal za zrihta. Zdaj 250 tiri nam je še ostal. Kar je dost. Nisem vedel, da je ona posest tujk velika bila. Imeli smo zelo velik neobdelane površine. Takle večer je. Aljo je rekel, ej, če rabiš, jaz ti posodim 70 jurjev. Sem rekel, prosim, da lahko z orang mašinerijo začnem. Ostal mi je 22 jurjev, tako da, ko zaslužim dodatnih 50 jurjev, mu bom vrnil. Nimamo zaenkrat nobenih živali, vse prije ob svojem cajtu. Sem rekel, zaenkrat hočem poljedelstvo, tamle imam pol tist pole, da se orang začne. Zdajle bo tako izrastel, tako da, tule imamo naše zadevice. So nam jih pripeljali, smo jih obavili v glavnem. 6S, Massey Ferguson z dodatno konfiguracijo, 200 koniču. Tule imamo pol tega za branat, slash orat, slash obdelovat zemljo, pol imamo tule sejalnico.
Pol imamo tule dojcov combine z malo večjim custom headru. Pa imamo klasovo parkolco. In imamo še shranjevalnik za semena. Torej to sem obavil z namenu, da bo lahko traktor hkrati in branil in sadil. Ok, torej mehanizacijo imamo mi tule pripeljano. Zdaj res je ni velik. Ne bom lagal, veliko manj je, ko pa je bilo pri Mikiju, vsaj glede na različna dela, ko jih lahko opravljamo. Ampak... Nekam smo prišli. Predstavljamo se, gremo naprej. Tole, ko bomo požel, bomo dobili velik denarja. Tak da, kanola je zelo velj profitibilna. In... Najvišja cena Jurija 300, da mi iz tega dobimo par polnih prkolc, to je noro. Noro, nisem zih, ko jih bom lahko prišparil, ker silosa nimam, nisem ga imel niti pleca postaviti, niti prvošici ga ne pomogu. Ampak ja, no. Nekam smo prišli, da bomo lahko malo lepš, par semen še imamo, tega še imamo, v redu je. Probo se bom zmeniti za kako subvencijo. Spet pa mogoč ali tu kar direkt vrnem. Odvisno, kaj bomo dobili, no. Vse vete, pa bi delali za, pa bi domač proizvod furali noter, pa vse to v glavnem, ja. To bi kar bilo nič, zdaj pa. Pridni smo bili danes. Sveti za spanje. Miki. Upam, da nisi preveč jezen. Ko sem kmetijo prodal. Prej, da bom vstupil še domov, bom pa še gledal ustavo na prejšnji posestvi. Pa pogledal, če se še da kaj najdeti. Mogoče kakšne dokaze. Čak, kaj pa je tista slama tukaj na nekaj? Čaki, kaj pa je to? Geram bo zelo vesel. Bom še kar hitro do njega, pa mu tole odpeljal pokazati. Pa da bo dan naprej